Pozdravljeni v novom videu Call of Duty Mobile. Zdaj imam že novega strička. Ful novih stričkov. Tega sem danes dobil lihkar. Ta je že star, ta je tudi star, ta je tudi star. Ta ni toliko. Ta punco sem kupil za 300 evrov. Te so ta prvi. Te trije so ta prvi. Kaj jih že na začetku dobiš. Pa še to punco sem dobil nedolgo nazaj. Ok, gremo igrat. Lajkite se, naročite, pa pritisnite zvonček. Evo spet četrti. Zakaj imajo vsi take stričke sem? Prv je imel bolj tako dober po izgledu. Druga pa tretja sta pa navadna, čist navadna. O, hvala, jaz spustim. Kje bomo pa pospustili? Pa pejmo na to, da bom malo bolj dober zgledal. Zdaj so verjetno še začetniki. In pa so meni del zaradi tega, ker sem že 112 evra. En teden je komi minil, odkar sem posnel on video. Da vidimo, kako se ta vrača. Dobar, kar. A ne všeč uglašanje. Še dva strička dobim. Brez da vse plačati. Iz te sezone popa me zanima, kako jih dobim. Dela sem na še nek... Dela je bilo vseh skupaj v te sezoni stričkov ene. In še bo. Jih je bilo ene, ne vem, šest, tam nekaj. To ni res en, če sem bila zelo. Štiri, tri, dva, ena, nič. Darila! Malo fejmo darila odpirati. Sem da nam pa izven kroga ufuli. Zamenimo, kot ta pištola meni ful dobro tako. Pa tudi zelene metke, to so najmočnejši metke od igrči. Joj, še ena ista. Pa počas dole. Ok, gremo dole. Daj, pejte. Pejte, bar. Pejte, no. Pet gor seba, ali kako tam rečete ime.
Pa smo kar ven iz kroga šli. Še benga zlobenga nismo videli, to je res. Je pa zanima, če jaz skočim dol, bo drug prav vzel, ali ko je. Am bo tudi dol skočil dol. Raketa! Gore? Puščavo, tlele ne vem ko je. Zapuščen kraj. Tlele virus drugačne pade. Kar je rjav. Temno rjav. Pa še morje. Prej se je en tank vrgu v morje tam izven kroga že. In pol če čez 20 sekund ne greš not, nekaj zamrzneš. Ok, dobro smo. Trojka voze. O, še metki za to pišta. Jor, bete vedeti. Evo te poma. Zakaj ga nisem jaz? To je jaz. Če ga jaz strela ne pomaga, ga nisem. Novo ima. Imamo novo napravco. Električno žico. Če bi kdo v zlomnah prečka čez, bi bil več kot požel. Ja pa kako požel? Strela je dobro. Jaz največ, ko sem jih ubal, sem jih tam mene 19. Ja, 19. A zdaj se pa un odprl. Kaj pa? Povišica! Hvala za povišica. Malo nastavimo strele, da če kdo odzadnje ga hoče poviši. Ja! Enemy down. Evo, zdaj sem pa enega. Kako pišite moj tle? Jaz sem spet. Jaz sem štirka. Gremo z motorjem. Motorjem. Dvakrat sem bil dvojka. Ene petkrat trojka. Štirka pa skoraj že vsakeč. Že vidim, kako se kadi. Kako se kadi paket. Danes sem se prisegal, da nem, koli ne. Ko pa prideš do nek... do enega kraja, pa ugotoviš, da ni neč pametnega notri. Doma je zdaj tle strela. Hodu je vzeti. Evo, spet je mrtvo. Danes smo gre kar dobro.
Не ми рече да го покетна в мене върху. А, не. Дай го боже. Какво ми сделали си? Какво да ми гледа турмалът? О, шит. Ен, ако съм дъл за приятел, сплох не ме мисло. Ен, за рък до друг. Мой ми... Усе е звелко. Цобра, като помин кобра. Папа е една чортица. О, да, едно конеки. Папа чортица, па... Мислям да е 96. Ух. То ми е файн. Дали. Jaj, tak sem šel ven iz kroga. Zato... Što lahko... Sploh nisem vzal. Jaz hočem to platno. Al... Bela žica še v tem napravo. Ne bi si mislil. Ne, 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 ne bi si mislil. Vremo, ne, dobro. No, pa kje to je spustil, dobro. Vremo, do enega. Pa, je to je meni ful smotek. Če greš do enega, ni to plate, pole pa druga. V drugo to plate. Piri, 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 Poglejmo, kaj je notri. Upamo, da je to platno. In škoda, kengu. Jej. Lahko pa saj med, ker sem. Chip terminal is almost ready. Te pa še dolgo ne, to mora biti. Pa to če ne petljele ven iz kroga, pa to je. A, shit, stari moj. Uuuu, kva sem ga. Delimo je malo zašto. Ok, gremo na dolgo pot. 5 km. Zdaj se že sliš, kako bo mene odpiš to. Kako bliz slišati. Če ne to plotne, grem do tam. Oh my god, to plotne. Hodič mi je to plotno všeč. A zdaj pa podimo na to. Ne lih veliko. Zipline. Mislim, da prvič nema, da sem na ziplinu, ali pa ne.
kirba neko. The airdrop is coming. Jaz če je tako, kaj miram, pa to reče. Vezmo stran. Kje zdaj on? Videl sem ga še prej. Krok mora biti. Ne. Pojdimo gori. Ha, tam li. Ode no. Okay. Štira. O, shit, no, to hrok. Hit. Joj. Poteha, ribi. Trojka, to še ni hrodo. Hiter! To je bil pa celo let. Še tri so. Evo. Pa sem še eni. Se ba je kaj skriva zdaj. Daj bo kar tle lepo. Evo, domaga.
Upam da vam je bilo všeč, naročite se, pa lajkite. Se vidimo drugič.